ljudi poznam, ki so zmrzljivci, pa so šli v to breko vodno terapijo. Tako da jaz mislim, da ni to za vročekrne, ampak je dejansko za tiste, ki bi radi svojemu telesu pa zdravju nekaj ponudili, nekaj več. Seveda je pa najbolj pomembno, da to preide v dnevno rutino. Se pravi, ali pa vsaj v tedensko rutino, le s tem dejansko bomo te učinke vsakodnevne v bistvu na telesu tudi imeli. Ko sem jaz nekoga spodbudila, pa dej, tu širi se zmrzlo vodo, mi je rekel, a si ti zmešana, ti rada, da me kap. Pravzaprav pa podatki kažejo, da je mrzlo to širanje, ta vodna terapija, da je dejansko to nekaj, kar prekine stres in deluje proti stresno. Kako je zdaj s tem? Ja. Kakšna finta je zadej? Ja, v bistvu, ko se mi izpostavimo mrzli vodi, ustvarimo v telesu oksidativni stres. A ne? In večkrat, ko to delamo, bolj se ta odzivnost na stres začne dvigovati. V bistvu s tem, da mi sebe izpostavimo stresu, zvišujemo to raven odzivanja na strese, stresne okoliščine in je to sploh krasen za tiste, ki imajo dosti stresa v življenj, hitijo, služba, karkoli, družina, otroci, vsi vemo, da hitenja stresa je posod dosti in je to sploh super, da svoj stresni nivo dvignemo na raven, da se bolj odzivamo na to, da smo bolj mirni. Okay. Se pravi, lahko prekine dolgoročni stres. Pa še enkrat, če pogledamo spisek teh res dobrih učinkov, prednosti, daril, ki dejansko prinese kopanje v mrzli vodi, ogromno jih je in zraven fotografija Wim Hofa, ki je marsikomu marsikaj dejansko dokazal. Sam pred tem vključuje tudi dihalno tehniko. Zdaj, sama recimo, kako sem začela s tem, že na morju, kadar je bila mrzla voda, sem videla, da je bistveno drugačna izkušnja, če zaplavam z izdihom, kakor pa z vdihom, ki te v bistvu na nek način, ki te na nek način zapre. Koliko se vam zdi, da je tukaj pomembno to, da tudi prav dihamo? Je siguren, dihati obvezno moraš, se ne moraš drugače, kot da ne bi dihal. Ja, v bistvu. Veliko ljudi, uno, ne, se ne, to je narobe, mislim, dihati. To je pač, mislim, moraš dihati, a ne, in v bistvu se tudi skozi to pljuča krepijo in tudi drža hrbtenice, a ne, kako mi dihamo, se zravnamo, a ne. Tako da jaz v bistvu, da bi se fulj osredotočila na to, a zdaj delam izdih ali izdih, vedno delam dihalne vaje prej, več ali manj, no. Naredim ene 3-4 runde po Wim Hofu. On pravi, da je to fajn, da se telo ogreje, da prižgeš notranji ogenj, da ogreješ telo, da potem lažje greš v to izkušnjo mrzle vode. A ne? Tako da zato je fajn dihalne vaje prej delati. Ko pa greš v vodo, je pa najbolj pomemben, ali pa potuš, da se mentalno na to pripraviš. Ok, zdaj bom šel jaz v mrzlo vodo in da se mentalno telo pripraviš, na to izkušnjo.